Lepo pozdravljeni v novi oddaji Moj odnos do samega sebe, prebojeno srce Slovenije. Z menoj nocoj ponovno izjemen gost. Benjamin Izmajlov je violinist, skladatelj, profesor, dirigent, glasbeni producent, umetniški vodja festivalov in mednarodnih kulturnih projektov, pa tudi oblikovalec in ljubitelj znanosti ter filozofije. Je profesor na Dunajski akademiji za glasbo, vabljeni solist Moskovske filharmonije ter akreditirani tehnik angleškega podjetja za studijsko opremo Prism Sound. Otroštvo je preživel v Izoli, nato pa študiral v Ljubljani, v Italiji, na Dunaju in diplomiral ter magistriral z odliko na konzervatoriju Čajkovski v Moskvi. Vseh veščin igranja, dirigiranja in skladanja se je učil pri najboljših profesorjih ter sodeloval z neštetimi svetovnimi solisti in sestavi. Poleg tisočih nastopov ima za sabo tudi več uspešnih albumov, ki jih je produciral in orkestriral za simfonični orkester. V mladih letih je bil prvak v elektrotehniki v Jugoslaviji ter tekmoval v fiziki na republiški ravni. Kasneje je tehnično znanje nadgradil kot studijski inženir ter poznavalec računalniškega jezika in tehnike. Združitev znanja s področja znanosti in umetnosti prav tako uspešno združuje kot oblikovalec. Za sabo ima na desetine spletnih strani, plakatov ter tudi oblikovanje dveh knjižnih uspešnic. Njegova muza je njegova družina ter neverjeten svet, ki ga obdaja. Skupaj z ostalimi znanji skuša svoj pogled izraziti skozi glasbo, ki je zanj najbolj razumljiv jezik in čutenje. Benjamina Izmajlova bi lahko poimenovali tudi sodobni Leonardo da Vinci. Ja, Benjamin, lepo pozdravljen, dobrodošel v našem studiu. Lep pozdrav. Kako si, kaj v teh časih? Gužva, pravijo. Gužva. Ampak super, glej, zmeraj kaj novega, zmeraj nove izzivi, družina se veča in komaj čakam, kaj prinaša naslednje leto. Tako, ja. Gostili smo že tvojo ženo, mezosopranistko Manco Izmajlovo, s katero sva se tudi imela marsikaj za pogovoriti. Sigurno, ja. Tako da bova pa zdaj midva še naredila, eno tako. Mi umetniki nekako moramo črpati dosega, kar nas obkroža. Tako da iskati ideje, zamisli, pa tudi kritično gledati na kakšne stvari. Absolutno. Naslov oddaje sva dala, zakaj tako zelo potrebujemo glasbo. Benjamin, kaj bi rekel, kaj sploh je glasba, kaj nam daje, kaj nam omogoča? Jaz bi začel najin pogovor z neko definicijo človeka, ki je bila dolgo časa v uporabi, pa ni več. Najprej je bila to, da kaj je človek. Človek je razumevajoče bitje, ki čuti. Ampak to so že par desetletij nazaj spremenili, pametno, so rekli, ne, človek je čuteče bitje, ki razmišlja. In tle se v bistvu zadeva začne čisto drugače odvijati, ne. Kaj je glasba? Glasba je neka energija, ki jo mi vsi čutimo, ki so jo že čutili od pamti veka, izvira iz pradavnin. Zakaj je to glasba nam tako pomeni, kot nam pomeni, so različne tako imenovane teorije ali pa torej znanstveniki, filozofi to skušajo ugotoviti, niso vsi enotni, ne. Nedvomno pa je v bistvu že od samega začetka prišla, jaz bi rekel, da je nek stranski, tako imenovan stranski produkt, grdo zveni, ampak evolucija, ki smo imeli kot govora, torej ker govor, hočeš nočeš, je glasba. Govor je v bistvu intonacija, so neki zvoki, šumi, ki jih razumemo seveda kot neko vsebino. Glasba je tudi zanimiva umetnost, ker je ena od redkih umetnosti, ki gre skozi čas, torej ni, vzameš slikarstvo, vzameš nekako knjigo, sicer tudi doživljaš, ko jo bereš, ampak je vezana, njeno, bom rekel, emotivno, čustveni naboj se zgodi v času, torej te pripelje do nečesa. In verjetno je pa edina umetnost, ki gre direktno
na naše čutenje. Torej, v bistvu je ne moremo racionalno nekako analizirati, iz tega tudi izvira to, da niso enotni pri teorijah, zakaj glasba ima tak učinek, kot ga ima, kot recimo napolni štadione in to ne enkrat. Šport do ene mere, ampak glasba je res ena taka, neoprijemljiva stvar. Menda je influencer številka 1, ne? Tako, po nekih Nedvomno, študijah. ne, sicer je danes veliko, seveda potem ljudje skozi besedilo, kolikor je to, govorimo o tudi vokalni, torej glasbi, kjer je besedilo prisotno, ki je še kako pomembno. Velikokrat so pač najboljši komadi, najboljše, ne vem, opere so bili zmeraj tako imenovani libretisti, oziroma tudi danes, ne, oziroma ljudje, ki skladajo besedila, ki so nekako res tudi po zvenu grejo perfektno skupaj z melodijo, ne, in ustvari ta naboj. Ne. Glasbo so začeli, druga stvar, kar je, recimo glasbo tudi zelo močno dojemamo skozi ritem, kar je bistvena stvar, ne, poznamo seveda pesnike, ki tudi to, bom rekel, uspešno uporabljajo ritmični moment, ne. Ampak poglejte recimo, ko recimo govorimo o počasni skladbi, počasnem komadu, ne, jaz ponavadi recimo, že v klasiki poznamo tako imenovano adagio, malo hitreje andante, pomeni andante je id, kakor hodiš, hodeč, ne. V bistvu se odvija okrog 60 udarcev na minuto, ne. 60 udarcev na minuto je naše srce, ko smo pri miru. Tako še malo manj, ne, recimo tudi do 50 pade, ampak torej počasi, takrat, ko smo pri miru, imamo adagio, ne. Ko hodimo sproščeno, pridemo na andante, ne, ki je nekih 70, pa še malo mogoče tudi več. In pridemo do tega, ko smo vsi veseli, skačemo, tečemo, smo polni naboja, takrat pridemo na 120, ne, to je dvakrat hitreje. Ta hikardija, je ja, to že nad 100 je že. Ampak recimo, ko smo v nekem pogonu, ko smo navdušeni, skačemo, smo polni energije, telovadimo, športamo, karkoli, pridemo na 120 in več, ne, in tudi v glasbi, allegro, torej veselo, ali pa tudi v kakšni drugi, je 120 približno, ne, plus minus, in gre naprej do 140, 150 vivače, ne, ko ima res poskočne stvari. Glasba je zelo tak močen, bom rekel, odraz tega, kar čutimo, in že od pameti veka so stare kulture iskale, zakaj kaj čutimo, zakaj se stvari dogajajo, kako se dogajajo, ne. Seveda so potem postopoma tako manj znanstveniki, nekoč mogoče niso jih tako poimenovali, ampak so iskali te povezave, takrat mogoče niso imeli orodij tega znanja, ampak so iskali neke načine, kako to v bistvu uporabiti, bom rekel, ta občutek vibracije, ki jo v glasbi seveda ima, a ne. In skozi to pač v bistvu se je, recimo, kako bi rekel, začel se v bistvu z ritmom. Osnovni moment je bil zmeraj ritem, torej v bistvu tudi, ko grejo v boj, ne, imajo dum, bum, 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 ne. Ampak že recimo ljudje so seveda iskali povezavo z nečim večjim, nekaj, kar nas povezuje, kar je vse, in to recimo se je začelo dogajati skozi religijo. In recimo ena zanimiva stvar v religijah, ne, skoraj praktično vseh, ne, imaš tako imenovane molitve, a ne. Molitve so v bistvu že danes dokazali znanstveniki, da v bistvu, če so seveda tiste preživele, ki so skozi čas šle, imajo določen zven, določen ritem, kjer v bistvu začne v bistvu celo telo padati v neko vibracijo, da tudi telo začne pač pravilno rezonirati, ne. Recimo, ne, imaš v krščanski imaš Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Recimo, vzameš druge religije, imaš Om Prabodip Niranjan, Sabaduka Banjan, eni imajo Om, in v bistvu skozi to ponavljanje se začneš v bistvu sinkati nekako z celim, lahko te rečeš, kozmosom, kar pa pridemo do naslednje teme, ne, če hočemo biti mogoče malo bolj znanstveno, ker danes se znanost v bistvu odkriva to, kar slutimo, čutimo. Kvantna fizika recimo. Tudi, ja, ampak recimo, jaz sem pač skozi to, ko sam kot glasbenik raziskuješ, zakaj je, kaj, kako, ker sam te zanima, nekaj delaš, hočeš razumeti, zakaj tako se zgodi, je recimo, blizu mi je, seveda v kvantni fiziki poznamo veliko
bom rekel, elementov, ki so dokazani, ki so pač recimo glede nihanja, glede, bom rekel, da stvari niso nikoli pri miru, kako so stvari med sabo tudi povezane, ko imamo tako imenovane delce, recimo, če hočete tako imenovati, ki so ne glede na razdaljo non-stop med sabo povezani in kar se z enim zgodi, se z drugim dogaja. Ta kvantna superpozicija, povezljivost. In noben še ne ve, zakaj tako je, zaenkrat vejo, da tako je. Zdaj kot pri glasbi so vedeli, da nekaj je, ne vejo kaj. In seveda ljudje so firpčni, ne, in hočemo to ugotoviti, ne. In recimo meni je zelo blizu tudi recimo teorija strun, ki je teorija, ne, v fizikalnem pomenu, ne, ni kar nekaj, ne. Ampak kakorkoli vsi ne glede na kulturo, vemo, da v bistvu je celo vesolje v neki vibraciji prisotne. Torej vse je non-stop nekaj vibrira. Vse je energija, vibracija, frekvenca. In to je nedvomno je v glasbi, glasba je tak medij, ki v bistvu seveda je nekako pogojena pri nas, na to, kar mi razumemo z zrakom, preko katerih se prenaša, ne, v vesolje malo težje. Ampak nedvomno v bistvu je smisel skozi glasbo v bistvu skušamo se vzpostaviti neko sinhronost z, bom rekel, vsem, kar nas obdaja. In je to na milijonte načine se izraža skozi glasbena dela, karkoli, mislim, v končni fazi je tudi, seveda, tudi poezija, je tudi del tega, način je ritem noter, se ne govorimo, danes sem prišel imamo pauze vmes, imamo vdihe, gremo z intonacijo gor, gremo dol, govorimo glasneje, govorimo bolj potiho. To so vse stvari, to so v bistvu elementi glasbe, ne, ki jih v bistvu nažalost danes vse manj uporabljamo, ne, glasba je postala taka, ne, kot da bi človek govoril z isto jakostjo, iste stvari non-stop, torej zgublja te, bom rekel, to dimenzijo, ki jo glasba ima, ne, življenja, ki jo ima, ne. Tako da, ja, glasba je nekaj, kar nas povezuje od zibelke do groba. Ko nekdo ima rojstni dan, lahko mrči vse najboljše, ampak najlepše, če ti zapoje to. Je čisto drugi moment, ko ti nekdo poje. Torej, v bistvu ta čustven moment glasbe in povezljivost z, bom rekel, vibracijo, ki je okrog nas, ta energija, je izjemna. In to glasbeniki, če so res nadarjeni, znajo to zelo dobro uporabiti, mogoče celo ne vede, kako. Znanstveniki pa skušajo to raztolmačiti. Torej glasba nas zdravi na vseh ravneh, bi lahko rekli. Sigurno glasba nas spravlja nazaj v sink, lahko z vsem skupaj. Lahko nas seveda tudi ne spravlja, lahko nas obratno, lahko nas oddaljuje, kolikor je invazivna in v tem kontekstu narejena. Se nič ne rečem, kakšenkrat umetnik tudi hoče pokazati destruktivnost okolja. In mogoče s nekim umetniškim delom prav to hoče doseči, da se ljudje, ne da se slabo počutijo, ampak da v bistvu da se zdramijo, da rečejo, to pa je grdo, in v bistvu mogoče potegnejo neke povezave z tem, kar je okrog njih in jih na ta način čustveno prebudijo, kot imaš le. Prebujeno srce. Tako. Torej glasba tudi v bistvu prebuja nas, nas dviga v vibraciji, nam pomaga začutiti neke globlje aspekte. Vse recimo so delali raziskave in ne samo Rusi, tudi na Japonskem, ena oddaja je bila, pred leti sem gledal, ker recimo so vzeli 3 vaze, torej 3 steklene posode in noter so dali riž v vodo. Se že gledal? Masaru Emoto tudi te študije z vibracijo, z vodo, pa z rižem pa tudi. Ja, ampak oni so govorili temu rižu. Torej, enemu rižu so ga lepe besede, ljubezen izražali, naklonjenost, enega so pustili pri miru, to je indiferentnost, tretjemu pa so v bistvu pa drli se na njega, grde besede, torej, bom rekel, sovraštvo mu izkazovali. In v istih pogojih, komplet vse enako narejeno, kakor je tudi na istem mestu so bili. En je bil še zmeraj bel, čez ne vem koliko tednov, ne vem kako, še zmeraj voda notri, normalen bel riž. Tisti, ki so bil indiferenten, je začel plesneti, zelen. Tisti, ki so pa sovraštvo izrazili do njega, je pa bil črn, mislim, čist. Zopet ena stvar, ki, zakaj, In v bistvu, in torej glasba, tudi beseda, skozi to beseda tudi je glasba, ima to moč, nedvomno, da ljudi prebudi ali pa da jih
da jih spusti dol, ne. Ja. Tako da je odvisno od energije, od Ja, frekvence, tako da ne. moramo biti, pomisliti, kaj poslušamo in kako poslušamo. Da je glasba kvalitetna, ne. Ja. Bova midva nadaljevala čez nekaj trenutkov, tako da se vidimo kmalu. Lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Moj odnos do samega sebe, prebujeno srce Slovenije, z menoj izjemen gost Benjamin Izmajlov. Ja, Benjamin, kaj pa glasba in otroci, ne? Otroci vemo, da so do tam nekje 7. leta v teta stanju, ne, kot spužvica absorbirajo vse informacije, vse gre v podzavest, ne, in to jih programira na neki ravni, ne. Torej, kako je pomembno, da otroci poslušajo kvalitetno glasbo, ki je ljubeča, ki je sočutna, ne, ki je visoke vibracije, mogoče še na besedo? Izjemno, to je njihova popotnica. Prav tako do 7. leta vemo, ali pa nekje do 9. recimo, da se otroci naučijo izjemno hitro nekega jezik, torej, ne, matere, ali pa če govorijo doma recimo več jezikov, ne, torej so izjemno dojemljivi do vsega, kar jih obkroža, ne. In tudi vemo, kje živijo, recimo otroku ne boš dajal umazane vode piti, ne boš želiš, da recimo se giba, da je na dobrem zraku, da živi tam kje. Torej, veliko stvari vemo, ne, da v bistvu kaj lahko to kasneje pomeni, da nimaš potem alergij, da nimaš tega, ampak tudi ta, bom rekel, ta notranja vibracija, če hočete recimo temu tako reči, kako telo nekako raste, kako se razvija, tudi, bom rekel, rečemo, za dobro hrano preprečujemo mogoče kasnejše alergije, ne. Tako, bom rekel, tudi moramo skrbeti za dobro psiho. Ne? In ne samo pač seveda doma lepo okolje, prijazni ljudje in tako naprej, ampak tudi glasba izjemno vpliva na to, kako otroci svet dojemajo, kako ratajo, postanejo neki, ne bom rekel esteti, ampak kako razumejo ta, bom rekel, večplastnost, ki ga ima življenje, ne? Da ni v bistvu. Torej, mi pogledamo drevo, lahko bi rekel, da je to deblo in neki listi gor, ampak v bistvu, ko vidimo to skladnost drevesa, ga občudujemo, ne. Prav tega se moramo zavedati, ne, in potem je življenje drugače postane. Ti ljudje so zdaj otroci, nekoč bojo odločevalci, in bojo odločevalci lahko tudi na politični ali pa na kapitalni ravni. In v bistvu, koliko bo njihova zavest visoka, take odločitev bojo sprejeli, ne, in zato je kaj z otrokom počnemo, ko je mlajši, kakšna umetnost, kako življenje mu prikazujemo, v bistvu bo direktno vplivalo na to, kar bo potem, ker v bistvu mi, ko smo pravi, smo čuteča bitja in potem to črpamo, bom rekel, skozi celo življenje. Recimo pri glasbi zanimiv podatek obstaja, da so ljudje nekje, se ne motim, do 32. leta so radovedni in raziskujejo, kaj v glasbi obstaja, ne. Torej, v bistvu, ko smo seveda najstniki in tako naprej, pri kateri pesmi se zaljubimo in potem, ali pa potem smo revolucionarni postanemo, iščemo bende, ki v bistvu nam odgovarjajo po temu. Ampak zopet, ne, dostikrat mogoče tisti, ki iščejo zelo revolucionaren bend, je zato, ki imajo neke osebnostne izzive, težave, travme, ki skušajo skozi glasbo rešiti, ne, in potem iščejo v glasbi ta odgovor, ne. Ampak nekje do 32. leta ljudje raziskujemo, ali mogoče mi glasbeniki malo dlje, ker pač ne bo to zanimivo, ampak potem se ustavijo in nehajo spremljati nove stvari in jih potem v bistvu zato ponavadi, bom rekel, kot pravijo, večni rocker, ne, tudi ko starejši pač posluša rock, ne, ali pa nekdo posluša sam, bom rekel, ne vem, posluša večinoma narodno zabavno, se ni važno, kje razvrste, čisto vseeno, ampak se nekako opredeliš za tisto, bom rekel, najdeš svojo identiteto v tej nekako zvrsti in v tem sporočilu, ki je takrat bila zate zelo pomembna in nehaš, potem gre življenje naprej, ne. Tako da je, ne rečem, da je to slabo ali dobro, pustimo to, ampak res pa je, da se to vse od mladega izoblikuje in je, že stari Grči, antični Grči so pač v bistvu je bila glasba ena od, čeprav takrat malo drugače dojemali, kot jo danes, poglavitnih, bom rekel, predmetov pri, bom rekel, izobrazbi, ne. Zmeraj je bila glasba ta nek moment, se je vedelo, da pač v bistvu stvari tudi potem naprej. Zahodna civilizacija pa itak je skozi glasbo, bom rekel, se nekako tudi razcvetila, ne. Sicer vzeli smo jo, da smo se na jasnem, da je v bistvu večina glasbe, ki jo poznamo, je prišla prek Mavrov, prek Španije, torej v bistvu iz arabskega porekla. Torej zahodna glasba raznih nekih, pa bi rekel, starejših takih
vokalnih sestavov, ki je pač, bom rekel, še v času Rimskega imperija obstajala, v bistvu bazira na bom rekel, arabski glasbeni inštrumentih. Seveda smo pač to naprej razvili in to je ta, bom rekel, prekrasna stvar sveta, ki ga skušajo razdeliti, pa ni razdeljen, ampak smo eno, vsi, ne, kako se to prepleta in kako v bistvu to naprej raste. Ne. Odlično. Tako, kot sem povedal v napovedniku, ne, poleg tisočih nastopov, ne, imaš za sabo več uspešnih albumov, ne, ki si jih produciral, orkestriral, ne, tudi Slovanska duša je eden izmed takih velikih uspehov. Ne. Kaj je bil namen tega albuma? Skoraj prvi, bi se rekel, začetek najine poti z Manco, s Progo. Oba sta bila v Moskvi, kot se je rekel, sem izolan, sem študiral gor z velikim veseljem, zmeraj me je pač ruska šola pač je to eden največjih centrov, torej svetovnih glasbenih, 20. stoletje sploh izoblikovano bilo z rusko glasbo. Ne. No, in v bistvu Slovanska duša je ratala, takrat smo nekako zaključevali študij oba in kaj bi naredila, ne, seveda nisem malo potezna, ne, sem rekla, pa dajmo album z orkestrom, ne, kot prvi tak, bom rekel, Manca sicer pri tem že imela en band, Nordung, kjer je tudi v bistvu enih par komadov super ratal, pa tale Vestina pesem je bila tudi v bistvu bila reklama na televiziji, torej bila tudi, ampak se hotela pač narediti en tak res z orkestrom super sodoben crossover, ne, in mislim, da sva najprej se bili kaj bi po angleških motivih, pa ne vem kaj, sva pa študirala v Rusiji, pa sva iz Slovenije, pa moj mama je Hrvatica, pa moj dedek je iz Srbije, pa torej jaz sem taka mešanca vsega vraga, kar hočeš. Jaz sem rekel, gledaj, še noben je naredil slovanskega crossoverja, ne? Torej, da vzameš najlepše melodije, tudi popularne, torej pop, karkoli že narodne, in jih pač daš v to preobleko z orkestrom simfoničnim in je tematika slovanska, ne? Torej, tako je nastala Slovanska duša, ne? In je bilo perfektno, takrat smo tudi dobili ta orkester, eno slovensko podjetje nas tudi podprlo, pri tem smo si ga lahko takrat privoščili, si nas odkupili določeno število CD-jev naprej, tako sva ga sfinancirala in je ratala res ena taka prekrasna ideja, kako v bistvu to glasbo, ki je mogoče na zahodu, pa tudi v Sloveniji recimo toliko ne poznamo, ne vem, češke glasbe ali pa tako, ne, da jo v bistvu zapakiraš v ta obleko v simfoničnim orkestrom in približaš in smo prišli v Ljubljano, zopet takrat malo nora, tako je po študiju pripeljali se orkester od Cankarjev dom, ne, nisem vedela, kaj bo, ne, takrat je bilo zabavno, ne, ampak ti sem gledala, dvakrat so razprodala Cankarjev dom, RTV je tudi takrat posnel ta koncert, in je bil res tak, predvsem ljudem bilo všeč, no, to je kar je najlepša stvar, da so našla neko, in to je za glasbenika tak velik izziv, da najdeš nekaj, kar je všečno, ampak da zopet ima neko vsebino za sabo. Da ima dušo, ne, da ima srce. In da ima nek smisel, ne, zakaj to delaš, da v bistvu obstaja v neki združeni Evropi, recimo današnji, da ne obstaja samo anglosaksonska, ampak obstaja tudi slovanska glasba, ki je lahko, normalno, da je enako, ampak večinoma slovansko glasbo v svetu dojemajo skozi klasično, ne, torej seveda Čajkovskega, Dvoržaka, Smetana in tako naprej, in seveda nekaj Slovencev. Ampak recimo tam, kamor hodi viter spat, ne, Češka, ne, jo pa poznamo nekaj starejše generacije, pa sploh pa Avsenika, ki smo naredili, ne. Recimo smo imeli seveda slovenske avtorje, tudi en od teh je bil seveda Avsenik, normalno drugače ne more biti, in Čez zelene trate je pesem, ki je bila malo že pozabljena, ne, in ampak v tej, bom rekel, priredbi, ki jo je napisal Slavko Avsenik mlajši, je ratala čisto enako pastorala in ljudje so nedvomno začutili to, bom rekel, prekrasno melodijo in sebe skozi to glasbo in na drug način prikazano, ne, in to je najlepša stvar umetnosti, ne, videti življenje z različnih strani, ne. Otroci so pa sploh, ne, otroci pa, pri njih pa še kako fajn, da jaz bi rekel, da bi res morala biti glasba še bolj poseben trenutek v izobrazbi vsakega otroka. Če je to glasbena šola, ampak mogoče takoj z veseljem jasno povem, da kakšenkrat mogoče bi učitelji morali bolj prepoznati, kaj si otrok želi, ne. Ni vsak, bom rekel, da postane profesionalni glasbenik, ampak že kako je pomembno, da je velik ljubitelj glasbe. Zanj in za vse ostale, ne. Tako da v bistvu pedagog je na temu, kaj bo ta otrok s tem predmetom, recimo, da začne študirati klavir, harmoniko, ne vem kaj, kitaro, ampak kako bo
on to, bom rekel, ponesel v življenje, ukolikor seveda ne bo profesionalc, ne. Tako da ta glasbeni aspekt je zelo pomemben, da se bolj čustveno razume, no. Tako. Za Manco menda zdaj tudi pripravljata neke avtorske, njene skladbe, kot je že zadnjič napovedala, ko je bila v oddaji. Mogoče nam lahko kaj več razkriješ? Ja, Manca je že s parimi tekstopisci že seveda nekaj časa na zvezi in veliko njih ima že tudi neke besedila že narejene, spesnjene. Ja, več stvari pripravljava, zdaj težava je zmeraj v bistvu vedeti, katero stvar prej, katero kasneje, kako se mogoče najprej za njo približuje se, bom rekel, nekako 25. obletnica njene profesionalne kariere. Tudi skozi to načrtujeva dogodke in vsekakor bi to hotela pospremiti z tudi mogoče čem novima, torej ne samo za tem, kar je že bilo, ampak da, bom rekel, nekako spojiš z kakšnimi novimi izzivi, ampak, glej, ne vem. Bomo videli, kaj bo čas. Kako, zdaj september začnejo otroci v šolo hoditi, nič ne vem. Tudi naraščaja in veliko vsega. Je to v planu, ampak kdaj se bo to zgodilo, mislim, se ne čez 10 let, ampak 2025 menda. Takrat bo verjetno veliko stvari. Bo velika, jaz tudi čutim, da je neka prelomnica, zdaj ta jesen, zima, 24 bo kar pestra, čutim in potem nekaj bo, se zgodilo. Tako da, veliko je nekih zamisli, ampak kako pa sam doživljaš ta čas, zdaj prehoda vsega tega, kar se je dogajalo, tudi s covidom in vsemi temi zadevami, mogoče kako vidiš neke te globalne v bistvu zadeve, ki se dogajajo, vojne, vse te stvari? Ja, še ko je, v osnovi je tako, da je, veš, pravim tako igra monopoli, vsi hoteli, vse je prodano, in zdaj se v bistvu začenjajo tisti največji monopolisti se začenjajo med sabo grist za, kdo bo komu kaj ostalo, in iz tega seveda majhen človek dostikrat nasanka, Veliko je pač poskusov, vemo, da ta kapital pač prihaja do enega točke, ko pač ne more, kapital zmeraj rabi nova tržišča, da jih v bistvu osvaja in raste z njimi, Zdaj počasi je te igre konc in zdaj se pač išče nove načine, kako bi pač v bistvu naprej to vse skupaj delovalo, ampak dejansko nove načine in tle obstajajo zdaj, a gremo v način, da smo v bistvu se sinkamo z vsem skupaj, smo v ravnovesju, ali gremo zopet v to, da se skuša v bistvu nekako podjarmiti. Ali se bomo razčlovečili, pa šli v nek transhumanizem, ali pa bomo ohranili neko človečnost čuta. In da v bistvu, da je dovolj prostora in vsega za vse, da to ni nobena težava. Ampak veš kako, ljudje so vajeni, recimo nekdo, ki je zrastel gor med vojno, v bistvu, in kot smo rekli, otroci poberejo za sabo. Tisti, ki je v bistvu kot mlad rastel v nekem okrutnem okolju, težko od njega pričakovati, da bo potem v bistvu drugače ravnal, oziroma potrebno veliko neke volje, energije za to. Tako da, ampak jaz mislim, da tukaj nedvomno, treba bo še malo potrpeti, ampak se stvari se počasi kažejo. Samo ljudje morajo biti bolj izbirčni in gledati okrog sebe. Biti, bom rekel, bolj sami, dostikrat ljudje v sebi čutijo, kaj je in kako je, ampak ne smejo, največji sovražnik vsega, kar ljudje, kaj se odločajo, je strah. Strah, ja. Ne sme pač, kako še fazi največ, kaj se lahko zgodi, umreš, Ja, pa še to težko menda, Če pogledaš človeka kot zavest. Ja, tako da ljudi ne sme pač enostavno, nas ne sme biti strah in v bistvu moramo si zaupati, In potem v bistvu živiš tudi enostavno bolj zadovoljno in srečno življenje in to tudi drugi okrog tebe, ko smo že prej imeli, tudi pri kvantni fiziki poznamo, da so lahko stvari v sinku z drugimi ljudmi, si lahko z njihovo energijo, z drugimi vibracijami. Ampak ne sme biti strah, strah te pač v bistvu strah te zablokira in v bistvu imunski sistem in vse, zapre. Tako da to je, rekel,
enostavno uživaj življenje, gledaj okrog sebe, bodi zadovoljen za to, kar imaš. Vse je relativno. Pred 100 leti si bil šefe, če si imel 4 konje, danes bi bil malo čuden, če nimaš seveda kluba za jahanje, ne? Ampak danes je fajn, da imaš avto, čez 100 let bo to tako relativno, kaj imaš in kaj nimaš, važno je, kako se počutiš in kako sebe dojemaš, ne kako te drugi vidijo. Tako, ne. Torej, važno je, kaj ti misliš o sebi, ne kaj drugi, ne? To je tista moč, ne? To je to, ja. Odlično. Potem se iz tega rata veliko lepih stvari, no. Glasba je pa sigurno nekaj, kar jaz brez glasbe ne gre, enostavno, to je življenje, ne? Ja, to je nekaj, kar je način življenja vsega tega. Ja, kako, ta zvok mi veliko, torej meni takoj mi pove, kaj, slišim recimo neko pesem in moram orkestrirati, slišiš takoj te barve, te notre stvari, kaj bi hotel narediti in je taka meni izjemno ljuba in govorica, no. Uživam pač v temu in sem srečen, da imam življenje, ki mi to omogoča, no. Odlično. Čas se nam je nažalost iztekel, mogoče samo še zaključno sporočilo za naše gledalke, gledalce, kaj bi želel še mogoče jim sporočiti glede glasbe, glede vsega, kar sva govorila. Točno to, kot ste izbirčni pri vsaki drugi stvari v življenju danes, ne, ko gledamo na, ne vem, kupimo eno stvar, ima slučajno praskico, ne, pa je vse en, ne. Boste tudi pri glasbi tako izbirčni, no. Boste hitro videli učinke, kaj poslušate, ne. Tako da. Odlično. Hvala Benjamin za obisk v našem studiu. Vse dobro tebi, Manci, družini. Hvala lepa. In se srečamo še kdaj. Hvala lepa. Hvala. Hvala torej tudi vam, naše drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami v naši oddaji Moj odnos do samega sebe, prebujeno srce Slovenije. Uživajte življenje, poslušajte kvalitetno glasbo in se vidimo prihodnjič.